Kaj, če bi ti rekel, da lahko stara hiša postane ena izmed najbolj pametnih v tvoji okolici, ki ti olajša vsakodnevno življenje? Z uporabo Home Assistanta boš spremenil svojo hišo v pametni dom, ki te bo navdušil in presenetil. Ta video sem sponzoriral jaz. Če hočeš videti videe pred uradno objavo na YouTubu, me lahko podpreš na Patreonu. Tam si lahko gledaš še ostale videe, ki še niso objavljeni na YouTubu, in če mi podpreš vsaj 10 evri na mesec, dobiš zraven dostop do mojega kolesarskega priročnika, kot tudi mojo šalčko po 3 mesecih podpiranja. Link bo spodaj v opisu. Slabo leto nazaj, ko sem se začel ukvarjati s tem, ni bilo druge opcije, kot da sem ga naložil na Raspberry Pi, v virtualki na svojem računalniku ali pa na kakšen drug računalnik. Zato je bilo treba kar zavihati rokave. Če imaš že kakšne pametne naprave, recimo luč iz IKEA, Shelly senzor za vrata, Sonoff relé za luči, potem veš, da ima vsaka znamka svojo aplikacijo. Problem pri tem pride, ko hočeš, da neka naprava reagira na stanje drugo, ampak nima ta nikjer nobene skupne točke. Shelly senzor za vrata reagira, kad ti vrat odpreš in hočeš, da se luč prižge z uporabo Sonoff switcha, ker nima ta nobene skupne točke, pač to ne bo delal. Sem vmes pride Home Assistant, združuje čisto vse znamke na eni platformi in deluje čist lokalno. V bistvu, če po domače rečem, je virtualni hišni pomočnik za pametno optimizacijo, kukar je Amazon Alexa, Google Home, Siri, ampak z razliko, da deluje lokalno. To pomeni, da ne pošilja podatkov drugim podjetjem kot ostali pomočniki. Če že uporabljaš kakšnega pomočnika kot Alexa, se ne sekiri, ker itak združuje čisto vse tudi ostale pomočnike. Zdaj pa, kako začeti? Dobre, 3 mesece nazaj, torej konc novembra, so naredili super učinkovito mini napravo Home Assistant Green, ki jo lahko enostavno kupiš iz njihove spletne strani za 100 evrov. Vsebuje 4 jedrni procesor, 4 giga rama, kar je po mojem več kot dovolj, 32 fiksnega prostora, če imaš v planu dodati kakšne kamere in prepoznavanje ljudi, ti res priporočam, da dodaš 256 giga zunanji disk, gigabitni internetni vhod, 2 USB 2.0 vhoda in pasivni hladilnik, tako da je zelo tih. Ta deluje plug and play, tako da ga enostavno preklopiš, prižgeš in tvoj Home Assistant že deluje. Ta opcija je tako enostavna, da ne rabiš vedeti čist nič. Danes bom razložil 2 opcije, kako naložiti Home Assistant na računalnik, namenjen samo za Home Assistant. Prva opcija je z uporabo USB ključka. Ta opcija je fajn za tiste, ki ne morejo preklopiti dodaten disk na svoj računalnik ali pa ne znajo, zato traja tudi malenkost dlje. In druga opcija, kjer disk preklopiš na svoj računalnik in Home Assistant naložiš na ta disk, ki ga boš pol monteral v računalnik samo za Home Assistant. Kar se tiče opreme, na kateri bo laufal Home Assistant, bi priporočil 4-jedrni procesor. Če gledaš Intel i5 procesorje, imajo te na koncu črko T, naprimer i5-6500T, kar pomeni, da je optimiziran za nizko porabo. Glej tudi, da je procesor 64-biten, ker drugače ne boš mogel naložiti gor Home Assistant. Če je računalnik mlajši od 10 let, potem je sigurno 64-biten. Ti so ponovat v kakšnih Intel NUC ali pa Lenovo tajni računalnikih, karkoli, kar ima nizko porabo in da nas vzame veliko prostora. Priporočam 4 giga ali pa 8 giga rama in 256 giga prostora, da te ni treba naknadno nadgraditi. In rabo boš en USB, če je možen vsaj 8 giga. Prvo si nalož balena Etcher in pa Ubuntu. Link za oba dva bo v opisu. To je zelo dal, zaženeš to balena Etcher, takneš USB in potem izbereš to Ubuntu do teko, ko se glize iz lodu. Ubuntu, izbereš USB, 8 giga in klikneš flash. Če te karkoli vpraša, klikneš da. In pa sam počakaš, da to konča. Kukor piše, bo trajalo 11 minut. Zdaj tega sem rekel, da če imaš kakšen hiter ključek, je fajn imeti USB 3.0, ker pol bi to šlo zelo, zelo hitrejš. Ko konča, ga daš ven in ga daš v tis računalnik. Sosebno uporabljam tale tajni PC, Lenovo tajni, tak čist mejhen. Za ta video bom uporabil mini PC, HP mini, je 240 GB SSD, 4 GB RAM-a. Zdaj ta USB daš noter v računalnik, ga bržeš. Zdaj se ti je pokazal meni, enostavno sam počakaš, da preteče 30 sekund.
Zdaj, klej, če hočeš, lahko izbereš slovenščina in pa klikneš preizkusi Ubuntu, torej to je prva opcija. Glej, da povežeš tudi kabel z internet, ki ga rabeš. Klikneš gor Firefox brskalnik, napišeš Home Assistant, Installation in potem imaš klej na desni strani Install Home Assistant on X86 in klikneš to modro in zdaj greš sam dol, dokler ne boš videl 5 in Ubuntu Open Browser in pa klikneš to modro Download the Image in potem bo gor začel loadat. Ko je tu končal, greš sam podi Show Applications in napišeš na vrh disk, to je to. In zdaj klej najdeš svoj disk, 240 giga in klikneš 3 pikce klej gor, Restore Disk Image, klikneš Image to Restore, izbereš datoteko, ki so glih zlodil, sklepam, da je klej Prejmi, ja, evo, Prejmi, Downloads in izbereš ta HAOS, ki si ga glih zlodil, evo, in klikneš Start Restoring, ja, in zdaj tu počakaj, da konča, piše, da bo trajalo 6 minut, evo, zdaj to končal. Zdaj pa enostavno samo ugasni računalnik. Čisto koto imaš ikonco, power off in daš power off. Vpraša, ja. In piše, da moraš odstraniti USB. In pritisnem enter. Druga opcija je pa, da ti disk vzameš ven z tistega računalnika, ki boš imel za Home Assistant in ga preklopaš na ta računalnik. Prvo si nalož Balena Etcher, link bo v opisu. Ko naložiš Baleno, jo zaženeš in tle zbereš to drugo opcijo, torej Flash from URL. Link do spletne strani bo v opisu. Ko priješ na to spletno stran, boš spodi videl GitHub link, tega kopiraš in ga prilimaš sem. Klikneš OK. Izbereš tvoj disk, v mojem primeru je 240 giga. Gled, da boš zbral to pravga, ker ti bo zbrisal čist vse, kar imaš na tistem disku. In klikneš Select in zdaj sam klikneš Flash in Yes, I'm sure. Klikneš da, ker te vpraša in zdaj sam čakaš, da naredi. Ko to konča, disk enostavno montiraš v tist računalnik. To je praktično to. Gled, da boš tudi preklopil internetni kabel na tist računalnik, ker to nujno rabiš. In zdaj, če prižgeš, evo, tako bi se ti moral pokazati. Home Assistant in pa ima spodi IP. Home Assistant.local in zdaj, če upišeš klele http vopičje /// in IP. Jaz upisujem IP in ne Home Assistant.url zaradi tega, ker mi en že laufa in bi me preusmeril tja. Ti pa lahko uporabljaš obe dve opciji, kar ti je lažje zapomniti. Evo, in se ti pokaže, tako pozdravljeni. Zdaj ti Home Assistant laufa in zdaj sam klikneš ta naredi novo pametno hišo, če jim daš ime, test in pa dajemo od geslo test 1, 2, 3. To boš rabil vedeti, za, ko se boš prijavil v telefon. Tukaj spodaj lahko zbereš slovenščino. Če hočeš slovenščino, začnite takoj v uporabniški račun, ustvari račun. Tukaj naš imaš svoj naslov, da pač ve, kjero uro uporabljati, kje je kakšno vreme in podobno. Naslednja država. Prvo, kar jaz naredim, je zmeri da spremenim iz svetle na temno. Gre spodaj, klikneš na test, na uporabnika, tema, temni način. Evo, da lahko lažje gledaš. Tukaj mi že piše, da najdel nove naprave, če jo hočeš res konfigurirati, ja. Na telefon naredimo isto, na Google Store ali pa Apple Store naložiš ta Home Assistant. Home Assistant in ti potem pokaže, dobrodošli, klikneš naprej. Tukaj moraš napisati isti naslov, kot v Googlu. Kakor vidiš, ti predlaga zgori te prvoga. Tega sam enkrat napišeš, pa ti potem shrani. Daš naprej, uporabniško in geslo. Tukaj spodi tudi bereš jezik, prijava. Te vpraša, kle, če hočeš slediti, torej da ti sledi, ki imaš telefon. Tu je fajn ponovat, če narediš kakšno automatizacijo, ko priješ domov, da se ti nek klopi ali pa nek sklopi, ko greš. Tudi jaz ponovat, kar dam da. Dam naprej in to je to. Če hočeš dodati kjerokoli napravo, sam klikneš kle nastavitve, naprave in servisi in kle dodaj integracijo spodaj in napišeš karkoli hočeš dodati. Drugač pa ponovati sam najde, kakor mi je tudi pokazali. Če hočeš ti ročno urediti, klikneš ta senčnik gor, 3 pikce klikneš in Take Control. Kle te bo vprašal, če hočeš te sprazno ali če hočeš s to začeti. Prvi označeš kle tole, začnite sprazno nadzorno ploščo in pol prevzemi kontrolo.
če, zdaj klidno že daj kartico, tako da ja, kle sem dal en gumb za shrambo, če še enkrat klikneš kle gor na ta, na toj konco, dodaj kartico, gumb, napišeš Shelly, pa Shelly jo dodal, Shelly plus ena, switch, torej stikalo, premenimo ikonco na lučko, evo, in tle imaš pokaži ime, če hočeš, da ti ime vidiš, pokaži stanje in pokaži ikono, in zdaj, če eno klikneš, se ti obe dve prikažejo. Tle se lahko ful igraš, zdaj, če gremo na mojo, to sem jaz naredil, ki jaz uporabljam na telefonu, tle vidiš trenutno porabo elektrike, koliko ključi je prižganih, temperatura, vlažnost in če klikneš na elektriko recimo, se ti vse to prižge. Torej trenutna poraba, števci, kaj porablja, faze, ful se lahko s tem igraš. Tle imam pol temperature, vlažnosti, odvisno kje je, tle imam luči, če prižgeš prce zadaj, to je ta luč, se ti luč prižge, lahko tudi spreminjam barve, se malo vidi barvo, da se zadaj spreminja. Če te karkoli drugo zanima, napiš dol v komentarje, upam, da se živo, narod se na kanal in se vidimo naslednjič.